Torej, v čast praznovanja rojstnega dne Radia Študent, 47. po vrsti, na vas nastopajoče najprej povabim k požirku žganja, da se duhovi sprosti in tako naprej. Veter. Krasen dan je, sonce sije, veter pa vleče kot pri norcih in premetava platnene stole po balkonu. Vem stvar okusa in hitro izsuši ustnice ta veter in dela, da cvetoča drevesa in plav plastični prt plapolajo kot zastave. Plavo poljsko cvetje, ki sem ga nabral včeraj, se plavo vsipa po ultrapasu mize iz prejšnjega stoletja, stil 60-ih let, Flower Power, hipijada, LSD in mize z ultrafasom. In Monika je z neko normalno močjo videnja že včeraj opazila, da sem danes pustil v kuhinji cel dan odprto okno in nevidne pajkove niti, ki povezujejo bele cvetove hruške z vejami. Ona vidi stvari, ki jih jaz ne. Pa ne zaradi blokade predsodkov, mogoče zaradi leč ogrejenih v mojo noro glavo ali dolgih let razširjan območij zavesti, viskoznosti zraka, ki se v vetru vali skozi zrak. In kako me šele begajo in bolijo vsi ti nedotiki. Vse povprek se plodijo kot zajci. Štafeta in vlakec. On bi pomagal. On bi nas malo stabiliziral, so pihanje in gost dim in ropot kvadrature kroga. Zahajajoče sonce razkrije množico vtisov rok na steklu balkonskih vrat. Vse to skrito, te skrivnosti še naprej se bodo vlekle skozi mojo glavo, skozi leta noči. Takrat so največje in najbolj ranljive. Neskončno klobasanje nekaterih o enem in istem, o neskončnih porazih kot dosežkih, rekah polnih napihnenih trupel in lenih rib, bloki kovinske palice, nekaj trmastih rjavih in lanskih listov na drevesih. Pride nekdo in izpočenim glasom pohodi jesen. Isti glasovi ponavljajo skozi isto zaletavo jamranje. Mladi postajajo stari, pesmi se krotovičijo in vlečejo kot kurja črevca. Nekdo pride in me oblije nervoza. Kdorkoli. Pristavi vodo za čaj, ki ne bo nikoli zavrela. Obrazi z očmi obrnjenimi v stran. Najprej tragedija, potem farsa kot še večja tragedija. Mikrokozmosi razdrobljenih se vlečejo po ulicah, po nekih jebenih opravkih. Preveč je, obremenjen z nesmislom in njegovim utemeljevanjem. Preveč prostora za življenje, premalo za lepoto in ta lesvina me ubija. Nekatera semena kalijo izrazito počasi. Ars longa vita brevis, zalivi. Dve debeli mladi črnki, nekaj mencata, srkljata, nekaj grizljata, čips, čvekata, mešata zrak, brezsramno vdirata v misli, veliko medenega mesa, zelo veliko drhtenja in spominov na puding in Monika jezna name na vlak, ki ga ni, samo nekaj piska in škripa v tem neskončnem in smrdljivem tunelu in na cel svet, ki se nekaj spreneveda in laže in končno sva le videla podgano, mogoče dve, zavidljivo gromozanski, takšni kot je vse ogromno gromozansko v tej deželi, nudelno, nebotičnikov, hrane v plastičnih posodah in ogromnih riti in večna žalost skrita za navidezno prijaznostjo, igranimi nasmeški,
pa ponovno najdeni otroci, potem, ko niso več otroci, in nekatere neverjetne ritke in drž slučajno prijeten svojo šumečo govorico, dosti preveč vsega in še nekaj krasnih teles se lušči iz množiče električno-elastičnih, ekstatično-statičnih, ali pa samo vidim tako. In ena žalost me napada, ena ljubezen, ena stvar nezrekljiva, recimo strašno hrabra pesem, skoraj herojska, kot da ga tam na vogalu ulice, pa ne od mraza. Neskončno vsega in vseh in in vsega nekako sam, čeprav tam zraven blizu reka, ki je videti kot zaliv, pa še nek drug zaliv, poln vode in vse mogoče krame, pa ostalo se zdi nedosegljivo, vse, kar je pomembno, čevlji niso cel svet, pa čeprav nekaj časa držijo vodo, kalifer brenči, ustvarja puhlo in navidezno gorkoto, in potem tam eno veliko veselje, ena velikanska mandala, ki se počasi domišljeno ociplje po ulici in zgine za vogalo. Le kdo bi vedel, o čem govorim. Dnevi tišine vedno zjutraj. Vem, voham ga konec prihaja, požrmo bi ves ta krompir in tisoči malih piščančkov. Nobenih dotikov ni več. Hudobni duh je premagal meso. Razmere ostajajo in ostajajo nerazpoznavne. Še vedno je vohan neskončno sirske puščave sredi totalno črne noči, pa miren in hladen večer v Bagdadu, slasten riž z maslom, ki se počasi raztaplja. Krvavo rdeč sok granatnih jabolk, daleč najboljši na tem svetu. Nad glavo nebo, mesec in ostala krama. In potem že dolgo ne tako zgodnega in jasnega jutra. Takrat so res najlepša, vedno zjutraj. Ne more dolgo trajati, vem, vedno potem pride mraz, tak, da kar peče. Ostaja pa laž in upitje in miljivost, topla in mehka telesa in prijazne bradavičaste joške, ki jih hranim kot spomin na nekem skritem, vsem dostopnem kraju in brez posebnih oznak. Kadar uspem, skrbim zanje, hranim jih in jih gladim, prijetno so mehke kot puhaste in za duhca neobičajno napol žive teže. Najlepši so bili, ko si jih gladila kot pramen las, jaz sem pa samo bil v nekem drugem času. Zmišljujem si absurdnosti, nedolžne intervencije, kot si jih privošči vsak kolikor toliko spodoben slikar ali kipar ali oblikovalec okrasne keramike. Na svoj način tudi skladatelj, na nek način. In to niso krvave rane na glavi, ki jih počasi prepada živanka. Preprost sem in včasih tudi primitiven. Živim skromno življenje. Ne želim si svojega bližnjega žene, če ni izjemno čedna ali če ni huda nuja, kuga, lakota, vojska ali podobni zastoji na avtocesti. Privoščim si neobičajne poteze, lastnim si to svobodo. Živim v bizarnem svetu, poškropljenem s krvjo in parfumom. Pa še ena. Nahoden sem. Zgleda nekaj drugače. Precej intimna pesem brez poudarkov. Poslušam nekaj, pa ne vem kaj. Ženski glas pripeva neko zamišljeno melodijo, mogoče melanholično. Premakniti se, pustiti rože, da bi na ekranu razkril identiteto. Ne gre, ni dovolj pomembno. Žličko kupljeno na bolšjem trgu, počasi kapljam vodo na speštan košček šote, da bodo semena zadovoljna in naredila točno tisto, kar od njih pričakujem. Zdaj je nekdo dodal malo klavirja, kapljanje tipk. Niti malo se ne premaknem naprej, nervozen, priznam, ne zmorem. Mogoče bo sneg, zagotovo bo padla noč, črna bo tako
tako močno kot v zadnje čase dnevi. Ni bil Shakespeare ta, o katerem smo govorili. Imel je napačen klobuk, preveč lovski in preveč je filozofiral, premalo pil. Mogoče so bili otroci, zagotovo so bili otroci. Hvala lepa.